Quantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Kot je bilo že omenjeno, bom povedala predvsem o osveščanju otrok in mladostnikov. Naj pa na začetku povem, da na Nacionalnem inštitutu osveščamo predvsem splošno javnost o zaščiti pred UV-sevanjem in posebno skrb med njimi pa posvečamo otrokom in mladostnikom. Zakaj? Zaradi tega, ker trend kožnega raka v Sloveniji narašča, kot je bilo že prej predstavljeno. Zaradi tega, ker vemo, da je izpostavljanje UV-sevanju glavni dejavnik tveganja za razvoj kožnega raka. In zaradi tega, ker v otroštvu oziroma v dobi mladostništva dosežemo največ izpostavljenosti soncu, kar 80% do svojega 18. leta. Pa tudi otroške opekline v otroštvu so dokazano dejavnik tveganja za pojav melanoma v kasnejših letih. In na teh temeljih je pravzaprav nastal tudi preventivni program Varno s soncem, ki ga izvajamo že kar nekaj časa. Njegova osrednja aktivnost pa je namenjena temu, da osveščamo tako o delovanju sončnih žarkov in pa predvsem o samozaščitnih ukrepih, s katerimi lahko le-te preprečimo ali pa vsaj zmanjšamo. Nosilci programa ostajamo ves čas enaki. Zakaj govorim o tem časovni komponenti? Zaradi tega, ker smo v vrtcih prisotni že od leta 2007, če štejemo tisto pilotno izvedbo, po celi Sloveniji od leta 2008, v osnovnih šolah pa par let kasneje od leta 2010. Kako poteka ta program? V bistvu po nekih ustaljenih korakih vsako leto začnemo z zbiranjem prijav. Vrtci in osnovne šole se sami odločijo, ali bodo sodelovali ali ne. Pripravimo gradiva in predvsem izobraževanje za izvajalcev programa, to so strokovni delavci šol in pa vrtcev. Oni so tisti, ki neposredno delajo z otroci in jih seveda starosti prilagojeno seznanjajo tako z nevarnostjo UV-sevanja, kot predvsem z samozaščitnimi ukrepi. Kje pa vidimo tisto največjo dodano vrednost programa? To, da potem otroci in učenci to teoretično osvojeno znanje uporabljajo v praksi, da šole in vrtci, kolikor seveda lahko, urnik prilagodijo moči sonca, da so pač noter takrat, ko je moč sonca največja, kadar pa opravljajo aktivnosti na prostem, pa seveda, da izvajajo zaščitne ukrepe. Evalvacija programa je do sedaj pokazala dosti ugodne rezultate, pa tudi samo število je kar impozantno, skoraj 800 tisoč otrok in mladostnikov je bilo do sedaj že udeleženih. Cilj naš je, da bi ta program oziroma vsebine programa dosegle prav vse predšolske otroke in učence in predvsem to, da bi oni te vsebine osvojili kot svoje in bi se jih držali sami in tudi v krogu svoje družine. In s tem bi se približali tej viziji, ki si jo vsi želimo, da bi se pojavnost kožnega raka v Sloveniji zmanjšala. Na tej točki bi se tudi zahvalila vsem ravnateljem in predvsem strokovnim delavcem šol in pa vrtcem, ki so že sodelovali v programu Varno s soncem in seveda povabila tudi tiste, ki se do sedaj za sodelovanje še niso odločili. Mladostniki pa seveda so še nekoliko starejši, ne samo do konca osnovne šole, do srednje šole pa do sedaj nismo tako sistematično pristopili, bolj s kakšnimi kampanjskimi akcijami. Zato nas je zanimalo, kakšno je pa stanje tam, kako dijaki poznajo zaščitne ukrepe, koliko se oni izpostavljajo soncu ali obiskujejo solarij. V lanskem šolskem letu v pomladnem delu smo izvedli za to anketo in z tem namenom, da bi na osnovi rezultatov lahko postavili potem neke nadaljne aktivnosti, za katere bi ugotovili, da so pač potrebne. Povabilo smo poslali ravnateljem vseh srednjih šol v Sloveniji in sicer, da naj povabijo dijake 3. in 4. letnikov in potem, ko smo pač pregledali vse ankete, je bilo ustrezno izpolnjenih 2751. Bistveno več deklet se je odzvalo kot fantov.
Katere so bile ključne ugotovitve? Tista, ki nas je najbolj zaskrbela, in sicer glede všečnosti poti. Kar 63% dijakov je označilo, da jim je najbolj všeč zagorela, po sončenju porjavela polt. Ta odstotek je bil pri dekletih še bistveno višji. Zakaj nas je to tako zaskrbelo? Zato, ker točno vemo, da mladostniki so pač taki, če jim je nekaj všeč, bodo naredili vse, da bodo to dosegli. In tukaj vidimo tisto glavno točko, kje bi mogli delovati. Če bi mi nekako dosegli, da je najbolj cenjena, lepa, popularna, zdrava polt v naravni barvi kože, takrat bi bilo že veliko, ker si noben potem ne bi prizadeval, da bi od sončenja porjavel. In nadaljnji rezultati so šli seveda skladno z to ugotovitvijo. Dobra četrtina dijakov se soncu izpostavlja namerno, spet dekleta bistveno bolj kot fantje. In manj kot tretjina dijakov je označila, da se vedno zaščiti pri izpostavljanju soncu. To oboje smatramo kot tvegano vedenje za kasnejši nastanek kožnega raka. Tukaj še mogoče malo bolj plastični prikaz izvajanja ukrepov v tem polarnem grafikonu. Če bi vsi idealno izvajali ukrepe, bi bili ti krožci, a ne z odstotki, v zelenem robu. Tako pa žal niso tam, ampak so v rumeno-oranžnem, trije celo v rdečem, ki označuje zelo slabo izvajanje ukrepov. Tako da dijaki imajo še veliko možnosti za izboljšanje. Tudi pri obiskovanju solarijev, kar je tudi tvegano vedenje za razvoj kožnega raka, smo ugotovili, da 4% dijakov so že obiskali solarij. Seveda normalno jih je bilo, ker so tudi večinoma mladoletni, jih je 80% navedlo, da so bili pri prvem obisku solarija še mladoletni. Tudi to je zelo zaskrbljujoč podatek. In pa potem tudi samo vprašanja o poznavanju problematike, z odgovori nismo bili zadovoljni, niso jih poznali. Tako da vseeno, ne glede na vsa prizadevanja prej, ugotavljamo, da dijaki so slabo seznanjeni z tem, kako se lahko zaščitijo pred škodljivimi učinki UV sevanja. Rezultat je seveda tak, osveščanje otrok in mladostnikov o preventivnih načelih zaščite pred soncem je ne samo treba ohraniti, ampak še okrepiti. En mali korak naprej smo naredili. Letos začenjamo z pilotno implementacijo programa Varno soncem v srednje šole. Nekaj srednjih šol se je priključilo in mi na tem mestu povabila, če se bi nam pridružila še katera. Hvala lepa.